Dobro jutro in dobrodošli v to prelepo sončno jutro, ki nas je danes počakalo. Dan pa en teden je že vem, odkar smo bili na zadnje skupi, ampak nič hudega, jaz vem in tudi sem gledal, da ste zelo pridno dela s Hano, nas pa tudi zdaj čakajo 3 dnevi, ko bomo delovali skupaj. Za vse, kar me mogoče še ne poznate, moje ime je Žalbe z Lidla Vitalnice, to je tam, kjer neumorno delamo vsebine iz področja vadbe in prehrane. Skratka, tako. Kar tako povem, kaj rabite danes, da si boste vi vmes, ko vmes še kaj povedal tole priprave. Za danes rabite eno malo večjo brisačo, tako malo daljšo, če se leda. Če nimate take daljše brisače, bo tudi ročaj odmetle, tako redno. In pa 2 plastenki vode. Priporočam 1,5 litra. Če ima kdo možnost uteži, da pač ne rabi plasten, priporočam tam nekje 2 kg, 2,5 kg. Tako da, tale čas, ki bom jaz mogoče še kaj povedal, si vi tole pripravite. Aha, pa fino je, da imate takole 2 kvadratna metra stene prej. V teh naših videih smo že kar nekaj vsebin obdelali, ker se mi zdi pomemben, da podam tudi nekaj znanja, da boste potem tudi sami lahko delali, da boste malo vedeli, kaj pa kako, da se boste znali orientirati. No, za danes sem zbral vadbo za ramenski obroč. Zakaj? Zato, ker je to, kako je za problemi s hrbtom, je to ta drugi največji problem, ki ga imajo ljudje. Ne? To se pravi, slaba gibljivost v ramenskem obroču, bolečine v vratnem delu hrbtenice, slaba drža, to se pravi, zvrnene rame naprej, v krogu hrbet, nepravilen položaj vratu. Vse to vodi v problem z ramom, problem bolečine v vratnem delu, ki seveda potem se tudi selijo po samem hrbtenici. Druga stvar, zakaj sem tudi to zbral, ker sem imel tudi sam operirano ramo. Tukaj, če boste videli, to je bilo 3 leta nazaj. In sem v bistvu celo rehabilitacijo dal skozi. Res sem se trudil načrtno in pri tega rehabilitacije sem opazil, da veliko ljudi tudi približno se ne posvet dovolj temu postoperativnem času. Ne? Skratka, moja rama tale je brez problema, hodim po rokah, lahko počnem, skratka, kar si zamislim z njo. Zato bomo danes tudi naredili eno tako nabor vaj. In kot smo se do zdaj naučili že, vedno imamo 2 sklopa za rešitev problema. Prvi je primerna gibljivost, da druga je primerna moč ob sklepnih mišic in vse podpornih mišic. Zato bomo začeli zdaj z gibljivostjo. Najprej se bomo ogrel, gibljivost, potem pa vaje za moč. Danes bomo malo bolj statični, ne bomo ne vem kaj skakali, ne bomo se preveč zadihali, ampak želim, da tiska pa naredimo pa res koncentrirano, res zavesno, zato ker danes, zato ker rabimo zavesne gibe. Ne rabimo jih veliko, ampak natančne. Zato bom tudi probal malo več vam povedati, pa malo več časa vam dati, da mi boste lahko sledili. Ne? Ok, dajmo začeti. Primamo brisačo, tole to dolgo, če kdo nima take dolge brisače, pač naj se znajde, tudi drog odmetle, kot smo rekli, ali pa ne vem, kakšna bolj oblačila. Skratka, začnemo s čist klasično rotacijo. Pa kar šivamo, probaš urisati čim večji krog. Levak, tako. No. Že zdaj, a ne, bolj si kdo čuti problem, je brisača prekratka, pa ni slaba gibljivost. Pa kar gremo, 5-6krat v eno stran, 5-6krat v drugo. Tako. Velik, zavestaš gib, čim bolj komolci so stegnjeni. Tako. Da. No, pa bomo zdaj kar naredili tukaj še tak test, da bomo videli, kje smo. Takole primaš brisačo, da so dlanina ven, v širini, ne, tukaj pala, tukaj jo primate čez. Čisto normalno je vsem. Primaš brisačo v širini ramen in gremo, stegnaš roke, da vidimo, dokam jih spraviš. Recimo, pa tudi moja gibljivost ni čisto optimalna, ampak recimo, da to nekaj je že nespremljivo. Ne? Mal si kot zdaj ne vidi, da je prišel nekaj tukaj, ali pa se mora čisto ukriviti. Ne? Pa da se temu malemu golfalju izognemo, ker zdaj se pritisnem se v ob steno, pa gremo, stegnaš roke, gor, prideš do stene. No. Če ne, moramo to
res delati. Dobro, naslednja, tole se postaviš ob steno, smo, poklikneš, no, imamo dovolj prostora, in se čist stisam se čist zraven stene. Zdaj pa gremo, urišemo 5 krogov naprej, 5 krogov nazaj, s tem, da se trudiš, da je roka vrš čas čim bolj pritisnena ob steno. Kar gremo, probaš najdeti prostor, velik, velik krog, podaljšaš se, pritisneš. Kar naj dela vsak zase, vas bom počakal. Tako, na drugo stran. Probaš nek čim bolj poklonc hrbet. Tako. Zavedam. Ni pomembno, v katero stran začneš. Probaš biti pokončen, pogled naprej. Tisneš roko v steno. Ok, zaviramo. Moja leva je vse malenkost slabše gibljiva. No, meni po operaciji je bil največji uspeh spet, da sem se lahko za deodorantom pod pazduho, skratka gibljivosti ni bilo. In od tam naprej bom potem res velik dela, da sem spet spravil ramo na praktično 100% gibljivost, moč, tako da lahko zdaj počnem res, kar hočem, hodim po rokah, skratka vse. Ok, naslednja vaja, gremo na tla, upora na roke in gremo. Pritisnemo rame globoko. Pritisneš. Dol. Pa kar ponovimo, 5-krat. Iz ramenskega obroča. To. No, pa jaz tukaj naprej probamo vrteti. Lik, velik hod. Zalopiraš. Tako. Se ustavimo na kolena. Tako da je približen medenice nad koleni. Gremo z rokami naprej in jih močno pritisnemo ramenski obroč v tla. Pritisneš, držiš. Tako pa gremo čez. Še držimo. Pa še na drugo stran. Tako. No, tako, dalej pa mogoče malo bolj zahtevna, pa si jo najprej povejte. Ležeš se na tla, postavljaš dlan na tla in se zarotiraš čez. Pa držimo 20 sekund, kar pritisneš, razteguješ prsen del, ramena, pritisneš kot, kakor pač lahko nekje do 90%. Ok, zarotiraš, druga stran, pa še sva skupaj, še držimo. Tako, pa še eno vaga imamo iz tega sklopa, to bo dobro prej, ena roka gre naprej. Ena čez in se močno pritisneš ramo v tla. Uporabiš telesno težo tukaj, da lahko narediš dovolj pritiska. Pa držimo. Še. Pa enako še s kontra roko. Držiš. Malo. Nekaj vsak položaj, 10-15 sekund. Tako, mogoče jaz vam vse pokažem, vi pa lahko potem greste po enkrat, dvakrat, trikrat čez isto vajo. Še eno vajo imamo iz sklopa gibljivosti in sicer ramo steno. S komolcem močno pritisneš steno in pritisneš. Tako da čutiš razteg triceps,
in pa noter pa hrb. Hrb eno, tisnaš, držimo 15 sekund. Močno, močno, močno se obri. In pa da imate močne stene, niso kakšne sklavpa preveč šipke. A, še, še, še. A, zamenamo. Ok, to je bil sklop gibljivosti, to smo naredili. Zdaj pa čakajo vaje za moč. Par sekund, lahko naredite en šlukac, pa nadaljujemo. No, tisti, ki smo že dalj časa skupaj, ste tole vaje sigurno že opazili pri meni. In sicer, gremo ob steno. Stopala so večka bolj naprej in pa tukaj se tokrat ne trudimo, da bi ledveni del pritiskali ob steg. Roke baš stisnemo in vse kar je iztek, pritek navzdol. Stisneš lopatico. Pa gremo pet ponovitev samo, močno, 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 natančno. Tako, začutaš ledveni del, ne ledveni del, stranski del hrbnih mišic in pa notranji del med lopatico. Kar delamo, to ta čas te jaz govorim, počas, natančen. Še enkrat povdarjam, tukaj ni to pomembno količina, ampak res, res natančen fokus. Tako, in tukaj v spodnem delu bomo si kdo opazil, da ne more več držati ob stenka, ne? Zaradi pravilne gibljivosti. Tako. A še enkrat. Oh, bravo. Mečkaj, počakamo, se nas razpimo. In pa imamo še eno izvedenko ob steni. Tokrat pa primamo brisačo, tako je, da so odmenili ven, v širini ramen. Pa vam najprej se nam pokažem, kako ta levaja gre. Mečkom brisačo vlečemo na ven, gremo gor, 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 stegneš, pritek, navzdol. Zdaj pa, probamo držati ta položaj podlaktiv, da so spodredne, in pa da nas vodi, gremo tako je do stene, gor, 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 gor. Rame, lopatice vlečeš nazaj, stiskaš. Smo? 8. Mogoče bo 8 velik, gremo 5 za začetek. Kaj nas bo drugače bolelo. Greš, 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 greš. Stiskaš rame nazaj. Tako. Še. Kar še kakšno naredite. Čutite med lopaticami, morate močno, močno se čuti med lopaticami. Dobro. Tako, zdaj pa, vzamemo naše plastenke, ki smo si jih že prej prištimali. Mogoče tako, kot sem rekel, če ima kdo možnosti uteži, ne se vzame nekaj 2 kg, 2,5 kg, bo kar dovolj. In pa zdaj bomo naredili rotatorno, bač mišice rotatorne mašete. To so mišice, to niso te tarjetke, ki dajo obliko rami, ampak so mišice, ki skrbijo za rotacijo navzven, rotacijo navzven. To je zunanja rotacija, to je notranja rotacija. Relativno majhne, šibke mišice, ampak zelo pomembne v rami. Tako da dajmo, primaš v vsako roko plastenko ali utež, tole je položaj in vse, kar je, samo zarotiramo navzven. Počas, skoncentrirani, gremo tole položaj. Komolci niso tukaj, niso tukaj, ampak v liniji rame. Samo rotacija na zgor in pa takole, dajte se čuti, da boste tukaj noter, točno tukaj. Gremo, še, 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 počas, počas, 8, stisneš, na vzdor, stisneš, na vzdor. To je zonalna rotacija v rami, delajo mišice rotatorne manšete, zelo pomembna vaja. In pa tudi zdaj, če ste jih lepo natančno naredili, že močno čutite. Kot pravim, tu niso power vaje, treba je biti natančen in pa paziti na izvedbo. Tole bomo še rabili. Gremo še eno, zelo podobno te ob steni. Spet primamo brisačo. Tokrat primamo brisačo mečken širš, tako da imamo palce na zonalni strani ramen. Pokončno držali, lahko se usedemo na stopala. In vse, kar je mečkem brisačo, vlečemo na ven, priš, močno, močno, stegneš, pritek, navzdol.
iz strani tukaj, paste, da grejo komolci, da grejo v stranu žepe, ne, da se nam zgodi to. Zdaj, stegneš, stisneš. Gremo, nekje 8 ponovitev. Zdaj ležemo še občutek v hrbtu, vse mišice. 7. Še eno. No. Meni so te vaje kar naporne. Tako da mislim, da če boste naredili res natančno, bo velik efekt. Tako da spet ponovno primamo rastenke in iz tukaj gremo odmik na stran. Torej vaja za v bistvu deltoidne mišice, to so pa te zgorne. Začnemo tako. Medzinci in pa komolci rahlo na vod, rahlo pokrčeni in gremo samo odmik do sporednega položaja. Slednje. Pa kar greš, počas. To je to. Vam še strani pokažem. Ne greš nazaj, ne greš naprej, ampak počasi. Močno se skoncentriraj na rame, pri tem pa pazi, da ne uporabljaš teh trapeznih mišic. Čim manj. Čim manj. To zadržiš, mezinci so najvišji, komolc najvišji, vodni gib, kar gledamo nekje 8 do 10 ponovitev po teh. Natančno, počasi. Skoncentriraš na rame. Dobar. Zdaj vam pokažem še eno vajo za zunanjo rotacijo. Tudi pomembno, poležeš se na tla. Na tla. Tukaj je kilogram pa pol čist dovolj. Komolc naslonaš na se in vse perje zarotiraš navzgor. Zunanja rotacija. Se kar poštimate, dajmo nekje 5 do 8 ponovitev. Počas paziš, da je zapestje poravnano, zapestjem ne delamo nič. Komolc fiksiran, samo zunanja rotacija. Počas, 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 počas. Tukaj v zadnji čutite takole. To. Drobne vaje, lahko bistveno teže, kakšnih takih horov, power vaje z velikimi težami. Pa še eno. Pa bo dolgo. Tako. Krasno. No, naredili smo tako super baterijo vaj za gibljivost in pa moč ramenskega obroča. To se pravi, za pravilen položaj ram, da niso zvrnjene naprej, za ram hrbet, za tudi vratni del. Ne vam bojo te vaje v pomoč, sigurno jih naredite še enkrat, nekje 2 do 3 serije. Vse vaje pa vam bomo tudi napisali na Lidlovi vitalnici, lidl.si/vitalnica, kjer boste imeli skratka tudi ves opis vaj in z vseh teh naših družen. Imamo tudi kanal na YouTube, kjer imate tudi še enkrat posnetke, skratka tako, da nas lahko vidite. Imate ideje za trening, mi smo poskrbeli za vašo aktivacijsko energijo, vi morate pa zdaj to delati. Vsak dan. Vsak dan nekaj naredite in verjemite, se bo poznali. Tako da, hvala, da ste bili dola z nami. Se vidimo jutri.